pihalnem orkestru občine Šentjernej so minulo leto sklenili, letošnjega pa začenjajo z muzikalom Ljubezen vse premaga. Krstno uprizoritev so na veličasten način izvedli sredi decembra in navdušili polno dvorano kulturnega centra Primoža Trubarja. Tako so muzikal odigrali kar 4-krat. Zaradi odličnega odziva, predstave so bile razprodane, pa so se odločili, da ga v januarju ponovijo. Tako ta konec tedna sledita novi uprizoritvi. Glasbeniki so se povezali s pevci solisti, bilo jih je 7, igralci, plesalci in zboristi, tako da je zasedba na odru presegla število 130. Igralskega ansambla je bilo 20 in to so bili te moji 20 mojih lepih biserov. Res je, da se nismo vsi poznali. Najprej tipaš, ne veš, kako prestopati do človeka, v bistvu smo se bolj opazovali, ampak kmalo smo pa videli, da res to so cela ekipa tako sproščena, navdušena, pripravljena delati, predvsem to. In po parih vajah, parih urcah skupnih smo se res sem povezali in skupaj pripravili danes to, kar je bilo. Z veliko truda in navdušenja so ustvarili veličasten dogodek. Z veliko zaupanja, da len vendar nad nami nekdo bedi in da postavi prave ljudi na prave mesto. Najlepše je to, ko vidiš na konc, da ljudje z nasmehom sprejmejo vse, kar smo mi podali, se ostanejo stoječe ovacije, nekaj res, res lepega. Zgodba govori o Elizabeti Kloštrski, njeni hčeri Katarini, županovem sinu Tomažu Globočniku in Ani Bučarjevi, ki se znajdejo v vrtincu ljubosumja, škodoželjnosti, laži in ogovarjanju mali skupnosti v sredini 16. stoletja v času lova na čarovnice. Osnovna zgodba je bila to, da nekoga, ki ni pravzaprav nič storil, postavijo za grešnega kozla, ga obsodijo in so ga pripravljeni celo umoriti. Ampak, se veste, ljubezen poseže vmes in dovolj zgodaj prepreči to grozno dejanje in ljudje se na koncu vendarle spametujejo. Za nastopajoče je bil musical velik izziv, saj so vanj vložili ogromno časa, truda in čustev. Jaz smo igrali sicer negativno vlogo, ne? Jaz upam, da ste to opazili, ampak na koncu je itak vse obrnilo tako, kaj prav, ne? In ko si vsi želimo. Ampak, mi smo bile ta glavne, ne? Jaz imam do zdaj izkušnje samo v vrtcu, ko sem bila živalca. Pa sem bila medvedek, pa prašiček, pa želva, pa lisica, to sem že vse bila, pa sem se tudi tam dobro počutila. Sem tole mi je bilo zdaj pa še super, super. Največji izziv mi je bil ta, ker je res veliko čustvenih momentov, ko jih imam, da bi v bistvu na vaji sem se zjokala, ampak me je bilo pa strah, da bi tukaj res solze ven udarle, potem bi mogla pa pet, ker dobiš tist cmok v grlu. A je šlo. Glavna igralka v vlogi Elizabete Kloštrske pa brez solz ni mogla. Bile so solze. Nisem pričakovala, ampak sama igra in ta čudovita glasbena podpora našega res vrhunskega orkestra sta pač pripomogla k temu, da se je enostavno odprlo in da smo vsi se tako uživeli, da so prišla res najbolj notranja iskriva, iskrena čustva. Elizabeta je bila zame zelo velik izziv, ker pravzaprav naredi tekom celotne zgodbe, naredi velik osebni preobrat oziroma veliko osebno rast in je temu primerno tudi vloga težka. Sem skušala preživeti v njej, sem razmišljala o njej. Ni enostavno, ker pokriva pravzaprav zelo široko paleto čustev. Globoko sporočilo, ki ga nosi zgodba, se je občinstvo očitno dotaknilo, saj so stoje pospremili konec muzikala. Tako kot je rekel Rudolf Globočnik v svojem zaključnem govoru, ljubezen je tista, ki premaga vse. In če imamo dovolj v srcu, se nam ničesar ni treba bati. Glede na to, kakšno sporočilo ima ta zgodba, je res univerzalna in lahko jo postaviš na katerkoli oder, kjerkoli, tako da, ja. Želeli bi jo uprizoriti tudi drugje. Napeta zgodba z odličnimi skladbami je delo belgijskih avtorjev v prevodu dirigenta Mira Sajeta. Vse zahvalo, vse čestitke solistom, vsem mentorjem, vsak je super upravil svoje delo. Občudujem jih vedno znova, kako igrajo, kako pojejo, kako se premikajo, skratka, kaj vse to počenejo, pa tako kvalitetno, pa v bistvu so vsi amaterji.